Hvala lepa, da ste se našemu vabilu odzvali in prišli na to novinarsko konferenco. Zdaj imamo sicer samo akademske 3 minute zamude, ampak mislim, da ste od novinarjev v večini tukaj, tako da bomo pričeli. Najprej bi predstavila... Aha, gospod Kljuka, mislim, da šel mimo se ljudi. No, zdaj pa res lahko začnemo, ko se nam je pridružil še gospod Niko Jurkas. Torej, Niko Jurkas je predsednik Društva izbrisanih Slovenije. Na moji levi je doktorica Neža Kogovšek-Šalamon iz Mirovnega inštituta, vodja oddelka za človekove pravice. In na moji desni je Mirjana Ušakar, predstavnica civilne inicijative izbrisanih. Sama sem Nataša Koselj iz Amnesty International Slovenije. Ob prihajajoči, obližajoči se 20. obletnici izbrisa imamo, kot že toliko krat doslej, zelo enostavno sporočilo, in to je, da izbrisani niso rešen problem. To namreč veliko krat slišimo, to so bile lahko nekatere izjave, ki smo jih lahko slišali v preteklosti, predvsem odkar je pričel veljati zakon o urejanju statusa državljanov drugih držav naslednic nekdanje SFRJ v Republiki Sloveniji v letu 2010 in nekako je država ta nek prvi korak k popravi krivic izbrisanih vzela kot neko končno zaključeno rešitev problema izbrisanih. Nevladne organizacije in izbrisani smo že takrat opozarjali, da zakon ni primeren, da je vsebina taka, da ponuja preveč komplicirane postopke, preveliko breme na izbrisanih in da ne bo dosegel svojega namena. Danes, ko velja slabi 2 leti, lahko vidimo, da tega namena resnično ne dosega, kajti nek izkupiček je 55 ugodno razrešenih vlog. Tudi, če bi ta zakon bil učinkovit in uspešen, bi to bil zgolj le prvi korak k celoviti popravi krivic, ki jih izbrisani zaslužijo. Tukaj ta zakon bi namreč ponudil samo rešitev njihovega statusa, torej možnost, da si vsi pridobijo status in kot bo kasneje dopolnila gospa Neža Kogovšek, bomo videli, zakaj tudi ta nek osnovni namen sedaj ne more biti uresničen, vendar pa izbrisani pravzaprav čakajo še na vse ostale ukrepe, ki bi šele pomenili neko celovito popravo škode. Do sedaj pravzaprav država še ni priznala izbrisa kot nezakonitega in neustavnega in diskriminatornega dejanja. Res, da je bilo med tem na nevladniki, med izbrisanimi samimi narejenih veliko raziskav in sedaj nam je stanje, kako je do izbrisa prišlo, kakšne so posledice, veliko bolj znano. Torej to stanje nam je veliko bolj znano, sama država pa še ni naredila neke notranje preiskave, da bi lahko bilo znano, kako je pa znotraj države do izbrisa prišlo, kakšni so bili postopki in kdo so bili vsi odgovorni. Tudi to je zahteva, ki spada v popravo krivic in seveda nudenje podpore izbrisanjem, rehabilitacijo, psihosocialna pomoč in pa seveda odškodnine, do katerih so upravičeni. Danes žal vidimo, da ni soglasja oziroma da država, da oblasti ne pristajajo niti na to, da je izbris kolektivna kršitev človekovih pravic, ki je prizadela prav vse izbrisane in da so prav vsi izbrisani, zato tudi, da so upravičeni do poprave krivic. Kot nam je včeraj na sestanku v državnem zboru povedal predsednik državnega zbora Gregor Virant, glede tega nismo na isti valovni dolžini, kar sami sprejemamo z obžalovanjem in z zaskrbljenostjo, da pač predsednik državnega zbora tukaj ni na isti valovni dolžini z pravzaprav vsemi telesi mednarodnih mehanizmov za varstvo človekovih pravic, ki so se o izbrisu izrekli, med njimi Združeni odbor Združenih narodov za človekove pravice, odbor Združenih narodov za ekonomske, socialne in kulturne pravice, komisar za človekove pravice Sveta Evrope in ne nazadnje Evropsko sodišče za človekove pravice, tako da vidimo, da tudi 20 let po izbrisu ostajamo v nekaterih pogledih še na začetku poti.
Prosila bi gospod Nežako, doktorico Nežo Kogovšek, da osvetli nekaj podatkov in podrobnosti o pomanjkljivostih zakona in o stanju, v katerem se danes izbrisani nahajajo. Najlepša hvala, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Jaz bi želela se predvsem osredotočiti na zakon, ki je bil sprejet leta 2010 z velikim pompom in dejansko si je takrat zaslužil ves ta pomp, ker je bil zelo pomemben prvi korak v smeri poprave krivic. Pomenil je definitivno, da je bila odločba ustavnega sodišča izvršena v zelo veliki meri. Žal pa smo nevladne organizacije že takrat, ko so nas vprašali za mnenje, opozarjale na nekatere probleme, ki se bodo pojavili, ker smo imeli že do takrat izkušnje z zastopanjem izbrisanih v postopkih za pridobitev statusa in smo predvidevali, da se bodo te težave v veliki meri z tistim zakonom nadaljevale. Dejansko se je to v praksi zadnjega leta in pol, ko spremljamo izvajanje tega zakona, tudi v veliki meri potrdilo na našo veliko žalost in seveda zaskrbljenost. Postopki so izjemno počasni, to je prvi problem, ki je seveda splošen za državo, o tem se govori na vseh ravneh, ampak velja to tudi v primeru izbrisanih. Po naših izkušnjah je recimo najkrajši možni postopek z veliko dobre volje na drugi strani, mogoče pričakovati v 9 mesecih, ampak to je prej izjema kot pravilo. Kot veste, je po zakonu o pravnem postopku treba odločbo izdati v največ 2 mesecih, sicer je že za zamudo, tukaj pa so postopki že v štartu vsaj 4-krat daljši od tega roka. Najhitrejši postopek, ki smo ga imeli do sedaj, to vam mogoče povem kot zanimivost, je trajal 4 mesece, ampak njegova posebnost je bila v tem, da je zadeval posameznika, ki je tudi pritožnik pred Evropskim sodiščem za človekove pravice. In njegova odločba je bila izdana tik pred javno obravnavo v Štrasburu, ker si je pač država želela zagotoviti očitno, ne, čisto pozicijo pred tem sodiščem, da bi lahko povedala, da je status vsem tistim, ki so zanj zaprosili, pritožnikom seveda tudi podelila. In tisti postopek je bil edini, ki je trajal 4 mesece, vsi ostali trajajo mnogo, mnogo dlje, mnogi med njimi tudi po več let. Tako da to je prvi velik problem. Drugi problem je, da se je pristojnost po tem novem zakonu prenesla na upravne enote. Torej, ministrstvo je bilo prej pristojno za vse te postopke, specifično za izbrisane, pristojnost se je na to prenesla na upravne enote in po naših izkušnjah je bila pripravljenost oziroma seznanjenost upravnih enot s tem vprašanjem veliko premajhna očitno, ker danes postopki tako počasi potekajo tudi zaradi tega, ker upravne enote nimajo enostavno dovolj znanja oziroma ne poznajo izbrisa in specifičnega položaja izbrisanih dovolj natančno, da bi lahko te postopke hitro in učinkovito reševale. Večkrat se po več mesecev v teh postopkih nič ne zgodi prav zaradi tega, ker upravna enota ne ve, kaj bi nastorila kot naslednji korak, da bi se zadeva spravila naprej. Tako da mi imamo na Mirovnem inštitutu odprtih okoli 40 postopkov z izbrisanimi prebivalci, in imamo kar dober vpogled v to, kakšne težave se pojavljajo. Tako da smo zaznali nekaj te trende, v katerih vam zdaj poskušam posredovati sporočilo naprej. Ogromen problem je, da je treba plačati zelo visoko takso. Torej, če si izbrisani prebivalec, ki ti je država nezakonito oduzela status, moraš danes, če želiš sprožiti postopek, da bi status dobil nazaj, plačati 95 evrov. To je ogromna taksa, to je približno, lahko rečemo, 1/5 minimalne plače v Sloveniji. Za nekoga, ki ima izjemno nizko pokojnino, ker je izgubil toliko let delovne dobe, je to lahko polovica te pokojnine. Če pa si recimo če živiš v Srbiji ali Bosni in Hercegovini, odkoder je tudi večina izbrisanih, to lahko predstavlja polovico tvoje plače, če si seveda toliko srečen, da plačo sploh imaš. Tako da po našem mnenju je ta taksa absolutno nesprejemljiva in menimo, da ni sprejemljivo, da morajo izbrisani, če želijo svoj nezakonito oduzeti status, pridobiti nazaj, zato še plačevati državi. Velik problem je tudi dokazovanje pogojev. Kot veste, verjetno ste seznanjeni s tem, kakšne možnosti ta zakon omogoča in treba je dokazati številne pogoje po tem zakonu, da jih izpolnjuješ in zato pričakuješ svoj status nazaj. In treba se zavedati, da je od izbrisa minilo 20 let in da je treba dokazovati nekatere stvari, ki so se zgodile pred 20 leti ali 15, ne, v vsakem primeru pa pred zelo veliko časa.
spomin je v tem času nekoliko zbledel, tudi tistih prič, ki imajo zelo dobrega ne, spomin in, je, in seveda potem v tem primeru prihaja do nekaterih odstopanj v pričevanjih, priča recimo nekoliko drugače potrdi zadeve, kot, jo, kot jih izpove človek, ki želi pridobiti status nazaj in potem uradna oseba, ki pa odloča v tvojem postopku, to šteje posamezniku v škodo. Reče, enostavno niste verodostojni, vi pripovedujete tako, priča pripoveduje nekoliko drugače, ne moremo vam verjeti in menimo, da ne govorite resnice, zato vam statusa ne bomo podelili. Obstajajo še dodatne težave, namreč zakon je napisan izjemno restriktivno, o tem smo tudi opozorili oblasti, ko smo jim poslali popis stanja v tem trenutku. In sicer zakon je napisan tako restriktivno, da ga marsikatera upravna enota bere na način, da če si bil odsoten iz Slovenije več kot 10 let, statusa nazaj več ne moreš dobiti. Mislimo, da je tako tolmačenje zakona absolutno nesprejemljivo, ker zakaj bi bil sprejet po 18 letih zakon, ki bi na to omejil kot maksimalno dovoljeno odsotnost 10 let. To je v nasprotju z smislom in namenom zakona in menimo, da bi bil tukaj potreben nujen popravek, ki bi te probleme odpravil. Iz vsega navedenega, še to bi omenila, preden grem na številke, da če ti uspe torej, dokazati, plačati takso, se udeležiti javne obravnave, dokazati, da sodiš v eno od izjem, zaradi katerih si upravičen do svojega statusa nazaj, pa se moraš dovoljeniti, torej, ki ti je izdano, ti velja samo leto dni. V letu dni se moraš v Slovenijo vrniti in veliko vprašanje je, koliko tistih izbrisanih, ki so iz Slovenije odsotni, je to zmožnih narediti. Po 20 letih je namreč vprašanje, kam se sploh lahko še vrnejo. Če so bili takrat izgnani, ali če so zapustili Slovenijo za počitnice ali krajši obisk in se niso mogli vrniti, so bili prisiljeni ostati zunaj, kam se sploh danes po 20 letih še lahko vrnejo. In seveda, če se ne vrneš, ti to dovoljenje za stalno prebivanje preneha veljati, izjemoma ga sicer lahko podaljšaš, ampak to je ima omejen doseg. Če se ne moreš vrniti, ti tudi samo izdano dovoljenje prav nič ne pomaga. Iz vseh teh razlogov, torej težko dokazovanje, visoka taksa, ne obstoj kakršnihkoli pisnih dokazov, ni nenavadno, da je relativno malo izbrisanih upravičencev doslej zaprosilo za dovoljenje za stalno prebivanje. Po naših podatkih je zdaj zadnja številka menda znaša okoli 230 vloženih prošenj. Od tega je bilo okoli, če mislim, da 59 samo pozitivnih, 80 je zavrnenih oziroma zavrženih, v starih primerih postopki še potekajo. Torej, približno 230 prošenj od 13 tisoč upravičencev, kolikor je tistih izbrisanih, ki statusa v Sloveniji še vedno nimajo urejenega in seveda, kot je znano, večinoma tudi živijo v tujini. Ker so bili izgnani, ker so zapustili Slovenijo začasno in se niso nikoli mogli vrniti, ker so bili brez statusa, ker se niso mogli vrniti zaradi vojnih razmer, meje so se zaprle in tako dalje. Torej 13 tisoč oseb, med katerimi je velika večina zunaj Slovenije in od teh samo 230 vloženih prošenj. Mislim, da je to ta številka že sama po sebi dovolj zgovorna, da pokaže na to, da sprejeti ukrepi nikakor niso zadostni, saj ne ponujejo ustrezne poprave krivic. Toliko za enkrat. Hvala, Neža. Zdaj pa besedo predala dvema izbrisanima, ki sta z nami tukaj za to mizo. Bi pa seveda opozorila, da so na drugi strani, da imamo še nekaj kolegov izbrisanih, tako da bi mogoče prvi dala besedo Mireni Učakar. Jaz sem tukaj kot predstavnik Društva civilne inicijative izbrisanih. Bila sem med ustanovnimi člani 2001. leta, ko se je društvo ustanovilo na Ptuju. In se mi zdi, da je ta 20. obletnica skoraj manj pomembna od 10. obletnice delovanja. Takrat smo bili polni upanja, jeze, adrenalina, šli smo na vse ali nič, poskušali dokazati, kaj se je dogajalo, zakaj je prišlo do izbrisa. Zdaj po 10 letih pa ugotavljamo, da smo se s tem zakonom slabim zopet vrnili malo nazaj. Da se krivice ne dajo popraviti še za enkrat,
da se vedno znova odkrivajo nove krivice, vsaj kamorkoli stopimo, na katerakoli vrata potrkamo, vedno naletimo na kakšno oviro, čeprav imamo že urejen status in naj bi imeli normalno življenje, ampak zgleda, da nas bo ta izbris spremljal, dokler bomo živi. Hvala, Mirjana. Gospod Jurkas. Ja, lepo dal tudi tvoje. Zdajte za sekundo, mikrofone mu postavljamo. Lepo dal tudi v mojem imenu. Jaz bi za razliko od mojih predgovornikov povdaril mogoče ekonomski vidik izbrisa. Vsi polnoletni izbrisani, takrat če nismo bili, smo se udeležili plebiscita. In ko se je rodila mlada država, smo bili v njej zaposleni, smo imeli svoje domove, smo imeli svoje družine in smo tudi plačevali davke. Zatem sramotnim dejanjem se nam je zgodila krivica in današnja oblast tudi s pomočjo medijev stalno ponavlja isto, da smo pač izbrisani tisti, ki smo krivi, ki nismo hoteli, ki smo bili agresori, ki smo kalkulirali in ne vem kaj. V resnici pa izbrisani nismo naredili prav nič. Nismo prenašali zakonov, nismo naredili prav nič protiustavnega, enostavno smo zmanjkali iz površja te domovine, brez da nas bi kdo obvestil. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker nas je takratna oblast pač naredila to sramotno dejanje, to veliko kršitev človekovih pravic, In je tudi s tem dejanjem, kako bi rekel, povzročila eno veliko škodo tudi tej mladi državi. Enostavno izgubili smo službe, nismo več prispevali v proračun, začelo se zatikati po vseh stranih, pričeli so se tožbe, zakoni, enostavno so bili zaposleni uradniki, policija, rubežniki in vse skupaj se je to dogajalo in 20 let po izbrisu še kar to dogaja, še kar zapravljamo denar in to je bila ena zelo nesmotrna odločitev takratne vlade. Tudi danes po 20 letih je tako in še tudi ne zgleda, da bo drugače in to nas izbrisane zelo, zelo boli. Še posebej boleče pa je bilo včeraj, ko smo se udeležili pogovora pri predsedniku državnega zbora Virantu in ko je podal izjavo za javnost, je ta izjava bila škandalozna in enostavno bi jo moral nekdo od pravnika ali ne vem kako povzeti epilog in ukrepati, ker takšen človek enostavno teh stvari na tej poziciji, kjer je, ne bi smel izgovarjati. In kaj se jaz mogoče želim v bodoče? Težko bomo premaknili, tudi kot je sam Virant povedal, da se bo kaj premaknilo na bolje. Lahko samo probamo, prosimo, molimo, od vsega tega se veliko ne zgodi. Bi pa apeliral v tej priložnosti na vse Slovenke in Slovence, da se mogoče poglobijo v ta naš problem in da uvidijo, da res nismo zakrivili krivice nobenim, da nismo krivi za to, kar se dogaja in da bi se mogoče vprašali, kdo je krivec za to, za te začetke. Jaz bom povedal samo tri imena. V prvi vrsti je bil to predsednik vlade Peterle, bil je potem notranji minister Bavčar in uradnik Debelak. Mogoče si želim samo to, da bi javnost nekako javno obsodila te ljudi, ki so naredili tej državi milijonsko škodo, v vseh teh dejanjih, ki sem jih prej opisal. In še danes,
je to pripomoglo k eni ekonomski situaciji, kjer se Slovenija trenutno nahaja. Nažalost, se ni videti v budućnosti da se bo kaj spremenilo in tudi to bo še v nadaljevanju zelo obremenjevalo slovenski proračun. Hvala lepa. Zdaj vas pa vabim, da zastavite kakšno vprašanje. Še da imate. Luka Bajsnjev, mene samo zanima sve nekaj že bilo povedanega. Nove vlade, v bistvu, kaj pričakujete, oziroma, če sploh kaj pričakujete in kot nekaj časa. Mogoče, ali se potrebno, kaj vam da? Mogoče. Bi vi? Ne. To že je del vlade, vlade, ne. Jaz? Lahko jaz odgovorim, ja. Tako podobno, kot smo povedali že včeraj po srečanju s predsednikom državnega zbora, pričakujemo, da bo ta vlada nadaljevala prizadevanja prejšnje za popravo krivic. Kot rečeno, zakon, ki je bil sprejet leta 2010, razumemo kot prvi korak v smeri poprave krivic in pričakujemo, da bo pač vsakršna oblast, glede na to, koliko časa je od izbrisa minilo in kako dobro je že raziskan, torej, da ni potrebno več sloneti na mitih, ne, ampak da že imamo raziskana dejstva, da lahko vsaka oblast, če je takšna, kot si jo državljani te države zaslužimo, da se sooči z kršitvami človekovih pravic, ki so bile storjene pred 20 leti in sprejme potrebne ukrepe v smeri poprave teh krivic, ki so bile zagrešene. Torej, od vsake vlade to pričakujemo, ne glede na to, kdo jo sestavlja, kdo v njej sedi, katere politične usmerjenosti je in tako dalje. Tukaj so naša stališča jasna že vsa leta. Zanima me, ali ta zakon omogoča kakršnokoli odškodninske osnove, nekaj sodb je že bilo vloženih, ampak dobena še ni dobila kakršnegakoli priloga. Si boste morda celo prizadevali, da bi se dodatek k temu zakonu sprejel, ki bi to omogočal, se pravi, ker dejansko so izbrisanje imeli neke materialne deprivilegiranosti na ta račun, ne, ki bi jim sicer pripadale. Ali pričakujete, da se bo dejansko ljudje vračali recimo iz teh drugih držav, pa što je zdaj po 20 letih prejkali zelo težko? Prvič, zakon, ki je bil sprejet leta 2010, ne omogoča nikakršne dodatne osnove za uveljavljanje odškodninskih zahtevkov, torej odškodninske zahtevke uveljavljaš takrat, kot je škoda nastala oziroma zaradi nastale škode, ne zato, ker je bil sprejet nek zakon. In to vrstne odškodninske zahtevke izbrisani so že vlagali, to je znano, vendar niti ena izbrisana oseba do sedaj, torej podarjam, niti ena sama izbrisana oseba do sedaj v Sloveniji ni uspela izterjati odškodnine zaradi samega izbrisa, torej niti ena oseba. Pri tem, da je bilo odškodninskih tožb vloženih kar precej, vse skupaj več kot 100, tudi v smislu odškodninskih zahtevkov, ki so bili dani na državno pravobranilstvo, ki je tista prva stopnja, kamor se moraš obrniti, če ti država povzroči škodo. In kot rečeno, niti pravobranilstvo, niti sodišča v Sloveniji še niso nikomor priznala škode odškodnine. Razlog je en sam, namreč zastaranje. Tako sodišča so se vsa pač sinhronizirano in tudi pravobranilstvo postavili na stališče, da so vsi odškodninski zahtevki zastarali, da bi morali biti vloženi v 5 letih potem, ko je škoda nastala in seveda škoda je pričela nastajati že, to nam je jasno, z samim izbrisom, torej leta 1992. Tako da to je, kar se tiče tega. Ena stvar, ki je še odprta, pa je Evropsko sodišče za človekove pravice, kot veste, je tam vložena tožba. Trenutno o tej tožbi presoja Veliki senat. In tudi v tem postopku je vprašanje odškodnin eno od ključnih. Tako da sodba se pričakuje v nekaj mesecih in takrat bo tudi znano, ali je to instanca, ki bo izbrisan in končno pomagala, da bodo lahko nazaj pridobili tudi nekaj nematerialne in pa materialne škode, ki jim je z izbrisom nastala. Za Mirovni inštitut kot raziskovalno znanstveno institucijo. Zakaj je prišlo do izbrisa takoj po osamosvojitvi Slovenije? A je šlo za kakšen projekt nacionalne integracije, homogenizacije? Kako bi opredelili to sistematično kršenje človekovih pravic? Kdo so odgovorni za ta izbris?
Že sami ste precej dobro zadeli, ne, da rečemo žebu, žebljico na glavico. Ne. Torej, točno to je, to, tako bi lahko na kratko opisali razloge. Torej, to je bil proces homogenizacije slovenskega naroda. Zelo enostavno. Ta proces je potekel v dveh korakih. Eden je bil, kot veste, da so vsi državljani, ki so bili že prej državljani Slovenije, dobili državljanstvo avtomatično. Drugi korak je bil, ki je bil potreben, zato ker je bila v Sloveniji uprte so bile oči mednarodne javnosti in je opazovala mednarodna javnost, kaj bo Slovenija naredila na področju državljanstva. In zato je sprejela Slovenija še ta drugi korak, v katerem je omogočila stalnim prebivalcem Slovenije, ki niso imeli slovenskega republiškega državljanstva, da za državljanstvo zaprosijo. Zelo veliko ljudi, kot veste, se za to odločilo. Ostala pa je ena skupina ljudi, ki bodi si ni zaprosila, bodi si je zaprosila, pa je bila njena prošnja zavrnjena, ali pa enostavno ni vedela, da mora zaprositi. Sem zlasti sodijo vsi otroci, ki so bili rojeni v Sloveniji, pa so mislili, da jim niti ni treba zaprositi, da bodo dobili državljanstvo avtomatično. In ta skupina je iz te homogenizacije izpadla. In zelo zanimive so recimo parlamentarne razprave iz tistega časa, kjer se točno vidi, kako parlamentarna večina enostavno ni prenesla misli, da tisti, ki državljanstva ne bodo pridobili, da bi še karkoli lahko v državi iskali. Ne? In tukaj se je potem izrazila vsa tista, ves tist nacionalistični naboj, ki je prežemal slovensko politično javnost in ključne državne organe, da se je lahko realiziral na tej točki. Torej, glede na to, da je bilo treba podeliti toliko državljanstvo, ker je bila takšna obljuba dana ljudem javno, v izjavi o dobrih namenih, ker je bilo to javno povedano mednarodni javnosti, da bo to omogočeno, pa se je potem izključitev iz tega nacionalnega telesa zgodila na točki izbrisa. Torej, tiste, ki pa jih je oblast lahko se znebila, se jih je znebila na tak način, da jim je oduzela status stalnih prebivalcev. Irfan, izvoli. Jaz bi sam kaj na medije podaril, zakaj se to sprašujejo o državljanstvu. Ni vprašanje državljanstva. Vprašanje je stalnega bivanja. Ker mi smo, če gledamo po izbrisani, da so živeli v bivši Jugoslaviji v Sloveniji, da so bili stalno prijavljeni, so že imeli stalno bivališče v Republiki Sloveniji. In na vprašanje, takrat je pa pač izbris bil, smo tudi postavili vprašanje, zakaj niso brisani Francozi, Nemci, Avstrijci, Mačari, pa to, ampak samo Južnjaki, pa par Slovencev. Kašen odgovor je bil, da te drugi, ki so prihajali iz drugih držav, so imeli urejen status Sloveniji. Kako so oni imeli, mi pa ne. Ker te se ne gre o državljanstvo, ponavljamo, ne govorite o državljanstvu, ker se ne gre za državljanstvo, ampak se gre za stalno bivanje v Republiki Sloveniji. Ker vsak človek je svoboden in ima državljanstvo s tiste države, kjer hoče. Čega ljubi, ne? Ko da te ni vprašanje državljanstva, temveč stalnega bivanja. In nam so dozirali stalno bivanje vse pravice, ker vemo, da obstaja, da peša. Vse pridobljene pravice si je treba odmisliti. In v tem je problem. Ne v državljanstvu, ampak v stalnem bivanju. Kajti jaz, kot svoboden človek, je moja stvar, bom zadržal bosansko državljanstvo, a bom vzel državljanstvo Republike Slovenije. A bom vzel državljanstvo Nemčije, ali pa ne vem, Tunguzije, če bi rekel to. To je moja lastna izbira. Ampak sem imel pa že pravico na stalno bivanje v Republike Slovenije. In problem je stalno bivanje, ne pa državljanstvo. Zato medije prosim, ne toč po državljanstvu, temveč po stalnem bivanju. Hvala, Irfan, za dopolnitev. Zdaj, preden mogoče gremo še naprej s kakšnim vprašanjem, bi samo opozorila, da imamo tukaj... Jaz bi sam dopolnila, gospod Jedo, če lahko. Ko sem Silva Stanković iz društva izbrisani, prej bilo vprašanje odškodninskih tožb in bi rada povedala, da vsi, ki so zgubili te tožbe, dobijo ogromne račune za sodne stroške. To so od 3500 do 5000 in tudi več evrov. Sem to, ko sem hvala povedala. Če mogoče jaz lahko samo še na to nekaj dodam, da dam še malo širši kontekst.
Namreč, če nas izbrisani vprašajo, ne, ali nas, ali recimo društvo izbrisanih prebivalcev, če se obrnejo na nas in nas vprašajo, ali naj vložimo odškodninski zahtevek, mi jim to odsvetujemo. Ravno zato, ker sem povedala prej, ker je sodna praksa pokazala, da odškodnine v Sloveniji ni mogoče dobiti, ker tudi, če ti odvetnik reče, da te bo zastopal brezplačno, ko boš ti primer izgubil, boš moral plačati stroške nasprotne stranke. In to je to, na kar gospa Silva opozarja. Ne? Tako da stvar ni v odškodninah. Izjemno malo ljudi se zanima za odškodnine, stvar je v popravi krivic, zelo enostavno. Jaz bi vas opozorila, da smo tukaj pripravili še dokument 20 let izbrisa, pregled ukrepov stanja 2009-2012, tako da vas vabim, da se ta dokument tudi vzamete. Smo pa ob prihajajoči obletnici tudi ta dokument kot prilogo in dopis poslali vsem poslancem in poslankam, predsedniku republike, predsedniku državnega zbora, predsedniku vlade in predsedniku ustavnega sodišča, ravno s tem namenom, da tudi njih natančno informiramo o stanju izbrisanih in da jih torej vse seznanimo z vsemi še vedno odprtimi težavami in problemi, ki jih izbrisani imajo. Ali boste morda zaprosili vlado za podaljšanje tega roka, v bistvu, kako se steče v naslednje leto, ne? Se pravi, dobro leto in pol je še za vlaganje za pridobitev nazaj več statusa? To je zelo dobro vprašanje, namreč na začetku, ko se je zakon pripravljal, je bil določen ta rok. Mi smo na ta rok upozorili, nikakor se nismo z njim strinjali. Zdelo se nam je, da mora rok ostati odprt za vlaganje statusov, ker se lahko še vedno zgodi, da se morda nekomu situacija v nekaj letih spremeni in da se pa takrat dejansko v Slovenijo morda lahko vrne. Ne? Sedaj pa imamo situacijo, ko se bo rok čez nekaj časa, torej čez leto in pol, kot ste omenili tudi sami, iztekel in seveda to bo v tistem trenutku velik problem, ker to pomeni, da nikakršne možnosti več ne bo za izbrisane, da bi na specifičen način dobili status nazaj, tako kot jim je bil tudi oduzet na specifičen način. Še kakšno vprašanje? Izvolite. Ja, nekaj še kot izbrisanje. 20 let življenja kot izbrisan res je ogromno. Vsakemu ponosu, ki se prizadeva, da nam pomaga, da kaže kakšno dobro besedo, posebno medijima, se iskreno zahvaljujemo v ovih 20 letih, ki nam pomagate, da pridemo tamo, kje nam je mesto. Mi se posebno ponosimo, ker nas je gospod Krivic prihvatio kod enakopravne ljudi i vaš čas se prizadevao da prikaže naš problem celoj slovenske javnosti. Mi smo mu u 20 letnici tega našega teškega stanja iz Brisa dodelili zahvalnicu. Prosim vas, samo da vam preberem kaj pišu te zahvalnici. Za neizmjernu požrtvovalnost i pomoć izbrisanim prebivalcima Slovenije, katero ste dali smisao naše preteklosti, prinesli mir današnjemu dnevu i ustvarili viziju jutrašnjega dne. Zanikanje ste preobrnili u sprijetje. Nered u red zmeto u jasnost. Ta zahvalnica je sve u svem, posebno iz medija, ljudem ki su se za nas založili i naši javnosti prikazali da smo res ljudje ki treba im pomagati. Mi smo, plastično vam rečem, ušćali kad ti neko ponudi list od banana nad glavu da te začeti od sunca koje te prši, smo tačni. To se pravi, u svaku pomoć potrebujemo i u svaku pomoć prihvatimo. Hvala. Hvala. Še morda kakšno vprašanje? Če
Ni nobenega vprašanja. Ja, še eno vprašanje, spet navezujoče na ta nacionalizem. Ne. Kako naj bi potem sploh iskali neke rešitve, ne, kot je rekel gospod Virant, pa z oblastmi, ki imajo to nacionalistično agendo, pod takšno politiko? Odgovor je zelo enostaven, zelo težko, ampak vsako delo na področju človekovih pravic je težko in delaš na tem področju, če tudi veš, da morda ne bo obrodilo sadov, ampak uporabljaš različne mehanizme za to, če običajni mehanizmi ne delujejo, kot je recimo pogovor, pogajanja, naslavljanje pobud in sprejemanje odzivov na te pobude in, da se, in pač prizadevanje, da se dejansko na ta način kaj premakne, potem uporabiš načine, ki so ti na voljo. Namreč ne smemo pozabiti, da dolgo časa nobena oblast ni bila pripravljena narediti nič, ne glede na to, ali je bila leva ali bila desna. In v tistem času izbrisani dejansko niso imeli drugih možnosti, kot da si za rešitev prizadevajo na ta način, da vprašanje internacionalizirajo. In dejansko so se stvari premaknile takrat, ko smo oziroma so po dolgih letih prizadevanja, ozaveščanja javnosti, sporočanja, zakaj je šlo, pridobili več mnenj mednarodnih institucij, ki jih je omenila Nataša, ne? Torej mnenja raznih različnih teles za varovanje človekovih pravic pri Združenih narodih, ko je prišlo več poročil strani recimo Evropskega odbora za proti rasizmu in ksenofobiji, ko se je za to vprašanje zavzel komisar za človekove pravice Thomas Hammarberg pri Svetu Evrope in tako naprej. Se pravi, kopičanje nekih manjših pritiskov in zlaganje teh pritiskov skupaj je potem vseeno povzročilo, da pa se je našla oblast in oseba, ki se je zavzela za to, da stvari spravi naprej. Tako da hočem povedati in seveda tukaj, da ne pozabimo ustavno sodišče, ki je bila tista gonilna sila v državi vsa ta leta, ki je pomagalo stvari razjasniti in prisiliti oblast, da so jih spoštovale. Tako da vse te stvari skupaj, ko se zložijo, se potem zgodi, da pride oblast, da pride določena oblast, da pride določena oseba, ki se zavzame za to in stvari lahko premakne naprej. Potem pa se seveda zgodijo tudi obdobja, kakršno bo morda tudi to v prihodnje, tega še ne vemo, ko se morda več let ne bo zgodilo nič in bo znova moralo preteči neko obdobje mrtvega teka, da bomo prišli do tega, da bo znova morda kakšen ukrep sprejet, ki bo popravil krivice oziroma vsaj naslovil krivice, ki jih je treba popraviti. Tako da mi imamo pač način delovanja, po katerem enostavno ne smemo obupati, ker če ne bi lahko svoje pisarne zaprli v enem letu. Ne? Kaj pa boste naredili še na evropski ravni, na institucijami? Zdaj predvsem čakamo na to, kakšna bo sodba Evropskega sodišča. To je najbolj ključno, namreč gre za najbolj spoštovano institucijo na ravni Evrope, v okviru Sveta Evrope. Njene sodbe, torej sodbe tega sodišča imajo največjo veljavo, tudi izvršujejo se najbolj konsistentno, obstaja namreč odbor ministrov, torej vseh držav članic Sveta Evrope, ki nadzoruje izvrševanje te sodbe, obstaja posebna služba znotraj sodišča, ki nadzoruje izvrševanje teh sodb, tako da dejansko pričakujemo zelo veliko od te sodbe in menimo, da bo ključna za to, kako se bodo stvari odvijale naprej. Če bo za izbrisane pozitivna, si praktično boljšega rezultata niti ne moremo želeti, ker bo služila na podoben način, kot je služila pred tem odločba ustavnega sodišča, ki je bila vsa ta leta tisti mehanizem, s katerim si lahko vsakič pomahal in rekel, tole nas še čaka. Nismo pravna država, dokler ne izvršimo te odločbe ustavnega sodišča. In enako bo z Evropskim sodiščem za človekove pravice, če bo sodba pozitivna, bo to nek dokument, ki se ga bo dalo toliko časa servirati, če želite politiki, dokler ne bo izvršen. Mi smo podpisniki Evropske konvencije za varstvo človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Naša država se je zavezala, da bo spoštovala sodbe tega sodišča in to je ravno tako del naše ustavne ureditve kot ustavno sodišče. Tako da to je izjemno pomembno. Če bo pa sodba negativna, pa seveda temu primerno pričakujemo, da bo zelo težko naprej uveljavljati popravo krivic. Zato vse upe svoje in tudi so svojo energijo polagamo v ta postopek. Kakšna pa ne bi bila ta pozitivna sodba? Kaj ne bi bilo povedanega? To je znova odvisno, to je zelo težko napovedovati, ne, ker je to točno to, nad čemer nimamo nikakršnega pregleda, ker se pač odvije na sodišču in sodišče je tisto, ki pripravi sodbo in tudi naloži državi ukrepe, ki jih mora sprejeti.
Tako da tega ne moramo, mislim, pozitivno lahko marsikaj, ne, pozitivno recimo lahko že to, da potrdi prvostopensko sobo, ki veste, da je bila za izbrisane relativno pozitivna, ne. To je najmanj, kar recimo bi se lahko zgodilo. Možno pa je še marsikaj z drugega, recimo lahko se zgodi, da bo izdana pilotna sodba, ki pomeni, da ne bo veljala samo za teh 10 primerov pred sodiščem, ampak tudi za vse izbrisane ostali, ki niso vključeni v ta postopek. Lahko, da bo izdana sodba, ki bo veljala samo za teh 10 ljudi, pa bo za njih pozitivna in bodo morda potem se tudi drugi izbrisani pogumili in šli v podobne postopke, ker bodo imeli že en precedens in tako dalje. Tako da možnosti je neskončno veliko. Še kakšno vprašanje morda? Jaz bi potem morda samo dopolnila, da poleg odločitev različnih teles Evropskega sodišča in tako naprej, se država sooča tudi s tem, da so izbrisani tudi nek madež, ki jih ima na ogledu v mednarodni skupnosti in ta madež ne bo izginil. Tukaj ni kratkoročnega spomina, vse te inštitucije, mehanizmi za varovanje človekovih pravic vedo, da problem izbrisanih ostaja, in mednarodna javnost z tega vidika na to ne bo pozabila. Tudi Amnesty International ima svoje podružnice v preko 150 državah po svetu. Naši člani so redno informirani, kaj se o tem dogaja in občasno tudi pišejo veleposlaništvom. Bila je za izbrisane tudi že v preteklosti sprožena nujna akcija, katere mreže je preko 80 tisoč članov po svetu. Tako da po eni strani lahko država računa na nenehan spomin mednarodne javnosti in po drugi strani je v teh 20 letih tudi v Sloveniji nekako javno mnenje stopilo na strani izbrisanih. Če 20 let ali pa še 10 let nazaj, če so med javnostjo veljali še različni miti, od tega, da gre pri izbrisanih za državljanstva, do tega, da gre za neke sovražne vojne osebe in tega, da so izbrisani sami krivi za svoj položaj, pa je danes že zelo jasno, da so vse to bili miti in neresnice, da izbrisani niso sami krivi za svoj položaj, da tukaj ne gre za vprašanje državljanstva in ljudje vedno bolj spoznavajo, da so med izbrisanimi njihovi sosedje, njihovi prijatelji, ki jim je mogoče leta in leta bilo nerodno o tem spregovoriti in spoznavajo, skozi kakšen pekel so oni in njihove družine skozi vsa ta leta prehajali. Tako da to vse je pravzaprav tudi nekaj, kar je v teh 20 letih nastajalo in s čemer se bo vsaka vlada, ki se ne bo želela soočiti z ukrepi, morala vendarle spopadati. Torej z nekim spremenjenim javnim mnenjem in z spremenjeno seznanjenostjo mednarodne skupnosti, čemer se gre zahvaliti vsem trudu in trpljenju in vložkom samih izbrisanih in seveda vseh inštitucij, tudi Mirovni inštitut je naredil ogromno raziskovalno delo, tako da ta zasluga se sedaj obrestuje v teh vseh informacijah, ki so tako mednarodni javnosti kot slovenski na voljo in tudi to je zelo pomembno. No, če smo izčrpali vprašanja in s tem odgovore, se vam zahvaljujem. Na voljo smo še vedno za izjave. Hvala lepa.